tak je šport, ki bi skoraj lahko bil že adrenalinski, če je to ni. Že pri koncu, kakve somo tam imajo danes. Kot rečeno, videli. Mraveni imamo tudi še neke parte, fotografije, del le tekmo nas za gledalce, vse to del. Videli bomo tudi uradne skoke, najprej dva otvoritvena, vendar predno karkoli začnemo. Menim, da je čas in tudi prav, da župan mestne občine Celje, gospod Bojan Šrot, poveste nekaj. Vidim, ni prostora, ker smo se zdaj nagnetli vsi tukaj le gor, ampak evo nekaj besed okoli otvoritve samega današnjega dogodka. Izvolite. Hvala lepa, vse prostora je dovolj. Lep pozdrav vsem zbranim. Težko bi si izbrali boljši in bolj primeren dan za tole otvoritveno slovesnost. Mislim, da so danes rekordne temperature. Otvoritveni scenarij je bil malce drugačen, je bilo predvideno, da jaz skočim s te nam sofinanciranje različnih projektov in takrat smo se prijavili, tako da kar 3 leta je trajalo, da smo se skupaj zaključili. Prijavili smo se na ta razpis, bili uspešni, dobili 103.477 € nepovratnih sredstev in se lotili izgradnje oziroma prenove te skakalnice, ureditve celotnega območja, gočev, treninge akrobatskih skokov v vodo, na drugi strani mogoče tudi kakšna tekmovanja in da bo pravzaprav popestril dogajanje na tem delu Šmartinskega jezera, pomenil neko atrakcijo in še kaj. Treba bo dati še uradni znak za skok. Jaz sem pripravil 2 tekmovalca, 2 fanta na ta 17-metrski je Matija Krišel, učitelj smučanja, demonstrator, na 25-metrski pa Nejc German iz Brežic, večkratni državni prvak prostega sloga grbine in se mi zdi, da se morata pognati, da vidimo, kako to sploh zgleda. Dajte jim znak, prosim lepo. Fanta, sta pripravljena? Sta. 3, 2, 1. Gremo. En aplavz dajmo. Pa! Leto, zoom. To so tole in faraonki. Ekipa so. Zdaj, od tega trenutka dalje pa so na vrsti predvsem skakalci, da nam pokažejo nekaj vrgoli na teh skakalnicah. Skok v vodo je zagotovo moker, ampak pa še ob tem današnjem vročem dnevu. Vsak je že 40 let skupaj, to so gospe Društva podeželskih žena Meta. Marija je tam jim je povedala. Evo ga. Mogoče bomo še to probali. Ne, kaj pa broviš tukaj? Mi se več najmlajši. Kaj so tole treningi najbolj primerni za vas? Je pa tudi res, da imamo to, da ne bomo imeli kakšni. S bordom, opa! Aplauz! Evo. Pa da vidimo tale skok. Evo, Kari, snemaj! Juhu! Luka iz Maribora, freestyler, dober na objektih. Hoppa! Dajmo na plav za Luka. Piše to mojo pobudo, pazi to. Pazi tole, ko v Monaku, lej. Hoppa! Dobra.